Lepo pozdravljeni v knjižnici Cirila Kosmata Tolmin. Danes smo vas v sodelovanju s Posoškim razvojnim centrom povabili na predavanje o medgeneracijskem nerazumevanju. Svoje poglede na to temo nam bo predstavil dr. Tonči Kuzmanič. Par besed o današnjem predavatelju pa nam bo povedala magistra Damjana Kravanja iz Posoškega razvojnega centra. Dobro dan, tudi v mojem imenu, imenu Posoškega razvojnega centra. Predstaviti dr. Kuzmaniča v par stavkih je bilo v drugo človek skoraj nemogoče. Zato sem se jaz naredila in v par izvlečkov tistih najbolj markantnih, ki mogoče njega ponazarjajo. Torej, Tonči Kuzmanič je sociolog, je politolog, je kritik postmoderne družbe, hkrati je pedagog in dolgoleten predavatelj na fakulteti za management, kjer je v bistvu v stalnem stiku z mladimi, učečimi dušami. Njegova tematika na predavanjih in tudi drugače se ponavadi vedno dotika etike, etičnega ravnanja, komunikacije, predvsem pa ravnanja z ljudmi kot z ljudmi, ne pa z stvarmi. Je tudi avtor več knjig, katere ste si lahko nekatere pogledali tudi že v Briferju. Sodeluje na mednarodnih konferencah, predava v tujini, zadnje leta pa aktivno sodeluje tako z gospodarstvom, kot tudi s sindikati in drugimi družbami in predava razne teme za zaključene skupine. Torej, dr. Kuzmanič je doktoriral na fakulteti, filozofski fakulteti. Med drugim je bil tudi novinar, svobodni novinar in kolumnist. Pisal je za razne domače in tuje medije. Bil je svetovalec komisiji za mirovno politiko, član alternativnega odbora za zaščito človekovih pravic, aktivist slovenskega mirovnega in civilnega družbenega gibanja in še bi lahko naštevala. Med drugim je pa tudi ustanovitelj Mirovnega inštituta v Ljubljani, Delavsko-pankrske univerze in pred 5 leti ustanovitelj društva Likej v Kopru. Njegov način razmišljanja je nekoliko drugačen in se ne dotika psiholoških dejavnikov, ampak je predvsem snov podaja konceptualno z makro pogleda na družbo, družbenost in dogajanje v 21. stoletju. Danes pa bom predstavil tematiko generacijskih razlik, predvsem zakaj se mladi starejši še dalje slabše razumejo in bistveno vprašanje pri tem je, če mladi bežijo v virtualnost, računalnike in podobne zadeve, pred kom bežijo. Toliko o dr. Kuzmaniču. Predajam vam besedo. Hvala lepa. Dobar dan, zelo pozdravljeni. Upam, da se bomo dobro slišali, da se slišimo zadaj. Rekli smo mi, da nimamo nobenih časovnih omejitev, ampak to bomo videli, da bomo probali biti kar se da bolj skoncentrirani. Jaz bom probal prvi uri, slabi uri, razpreti stvari, potem pa pričakujem, da bi se naj zmenilo nekaj takega, kot je razprava. Zato računajte približno, da je prvi polčas moj, drugi pa naš oziroma vaš. Če pa bi slučajno prišlo vmes, ker to se zna zgoditi glede na način, kako jaz govorim in kako postavljam stvari, da pa kakor zadeva za fecelana, da ne bo ravno najbolj jasna, lahko me kadarkoli prekinete in na kakršenkoli način, spravi, ni nobenega problema. Današnja tematika je, pravzaprav je slučajno prišel do nje v nekem pogovoru, jaz sem par mesecev nazaj imel tukaj eno delavnico v zvezi s pogajanji in smo bili v neki skupini in oseba iz te skupine izražila interes, da bi imel eno predavanje in pa smo začeli debatirati, kaj bi bilo in smo nekako na ta način prišli pravzaprav do te naslovne tematike. Poudarek pri naslovni tematiki je na vprašanju ne toliko samo komunikacije, generacij in tako naprej, oziroma generacijskega konflikta na nek način, pač pa predvsem poanta je na našem času. Se pravi, gre predvsem za poskus odgovora na vprašanje,
v čem smo to mi danes. V primeru, da meni uspe to danes razpreti v smeri možne debate, potem bomo zlahka odgovarjali na tudi takšna vprašanja, kot so generacija, kot so konflikt, kot so mladi, kot smo mi starejši, kot so najstarejši in tako naprej. Namreč jaz mislim, da je eden poglavitnih problemov današnje dobe v celoti ta, da smo v zelo nerodnem položaju kot civilizacija, bi se dalo reči na nek način, da je to malo prevelika beseda, ampak zagotovo kot skupek zahodnih družb v nekem položaju, ki je povsem neobičajen za nas in za voljo tega ni lahko razumeli, čemer smo. Nežno rečeno gre približno za to, da se nahajamo v neki luknji, za katero se praviloma rabijo napačne besede, na teh napačnih besed je kriza, in da v kriznih časih ni lahko videti, kje si in kaj se dogaja. V tem smislu bi se dalo zelo skematsko reči, da smo v neki luknji in da, ko si enkrat noter, zelo je težko videti, kaj se dogaja na tistem vrhu ali pa čez umi vrh, če rečem vam lokalcem v neki razumljivi topografski govorici, če živiš več v dolini, je težko videti, kaj se dogaja na drugih straneh hriba. Ampak kot rečeno, ta je zelo poenostavljena, je to ekonomistična, historična razlaga v pomenu češ, zdaj smo pa v luknji, potem se pa bomo spet pa uspeli gor in tako naprej. Skratka, to je nek način razlage razumevanja nečesa takega, kot je kapitalizem, kapitalistične razlage, iz katere pol sledi marsikaj, kar nameša štrene pri razumevanju v smislu trenutno je kapitalizem v krizi, potem pa kapitalizem bo šel iz krize ven, ker je kapitalizem naravni proces. Jaz temu rečem bla, bla, bla. To je tipični tip govorjenja, ki ste ga vi deležni vsak dan po medijih množičnega poneumljanja. Televizija je dominantna inštitucija v tej smeri. Jaz mislim, da kdorkoli skuša razumeti, kje smo danes iz perspektive češ, zdaj smo pa v luknji, pa moramo še malo počakati, potem pa bo. Mislim, da se motimo in da se motite. Kajti to, o čemer smo zapadli, niti slučajno ni kriza. To je nekaj takega, kar je depresija. In ta depresija je daleč od tega, da je bila samo ekonomska. Tukaj imamo pravka zelo resnimi rečmi, zelo resnimi stvarmi, hkrati. Ki bi se jih v naslednjem koraku morda dalo na naslednji način razumeti. Da rečem enega takega televizijskega. Mi, Evropejci, mi zahodnjaki, smo vajeni razmišljati o svetu na način, da Zahod je in da so tudi ostali. Skratka, logika je the West in the rest. To je tipična ameriška logika razmišljanja, kjer za Američane obstaja zgolj Amerika. Če pa rečeš, da obstaja nekaj takega Slovaška, Slovenija, te distancije ne bi znaje. Približno zadnjih 500-600 let, nekako zagotovo pa od Kolumba naprej, smo mi vajeni na razmišljanje, razmišljati na te, recimo jim, eurocentrične ali pa zahodocentrične načine. Mi več nismo v tej fazi, po drugi svetovni vojni imamo več opravka z eurocentričnostjo, pač pa ZDA-centričnostjo. In vse, kar danes prihaja do nas, v pomenu informacije, interpretacije, slike, to, kar prihaja do nas skozi televizijo, ni več evrocentrično, pač pa je amerocentrično v pomenu ZDA-centrično. Iz kar je ključnega pomena pri tem je to. Prvič je moč zares tehtno reči, da je Zahod svoje odpel. Zahod več ni centar človeštva. Centri človeštva so se premaknili na različne konce, trenutno jih je več. Kitajski je samo eden teh centra. Ampak tist, kar mi rad poudaril, je to, da Zahod več ni centar. In mi gledamo iz tega Zahoda, ki je trenutno v luknji in konsekventno, zelo normalno je, da zelo težko vidimo, s čem imamo opravka. V tem smislu imamo nek položaj, v katerem smo vsi bolj mali manj šizofreni. Namreč, po eni strani naša izobrazba, kultura, vse tisto, kar imamo nekako naloženo in nataloženo v glavah,
tudi s pomočjo medijev množičnega poneumljanja, nam približno pravi to. Počakajmo mal, bodimo potrpežljivi, čez kako leto dve, to so govorice, ki ste jih deležni strani politikov, se bodo zadeve ponovno premaknile in bo vse tako, kot je bilo. Jaz kot rečeno mislim, da so to dobesedno pravljice. Hrati, vsakdo med nami, zelo prekleto natančno, zdaj pa bomo uporabili nekaj, kar bi naj bilo manj od razumevanja in mišljenja. In ta beseda je čuti, da je nekaj hudo narobe. Da je nekaj resno narobe. Zdaj pa to ni samo čutenje, daleč tega, da bi to bilo čutenje. To so empirična fakta, v smislu oprijemljiva dejstva, le da so take narave, da jih mi nismo pripravljeni spustiti v svoje mišljenje. Naše mišljenje je zablokirano za te fakta. Jaz bom rekel samo enega, se jih pa da našteti nesprečno, iz katerega se da razumeti in deducirati, da je nekaj zelo hudega na sceni, da se nekaj zelo hudega dogaja. Ta fakt je tale. To je vprašanje nizke natalitete. Ali pa drugače rečeno. Kako to, da imamo po enega otroka? Redki imajo dva, še bolj redki tri. Pa se pa počasi ustavi. Zelo, zelo, zelo redki, 4, 5 in tako naprej. Komu bomo to pripisali? Lunin imenom, klimakteriju narave. To ni pomembno. Pomembno je, da je to fakt, da je to dejstvo. Ko ljudje začno razmišljati in še več ukrepati na načine, da nimajo otrok, ali pa enega, to pomeni, da je prekleto jasno, da je nekaj narobe. To smo mi, to je štorija v nas. Samo da tega še nismo pripravljeni misliti zares. Ko se znajde v državo položaj, da morajo investirati, pa ne vem, kakve politike izvajati, v to, da se rodi drugi, tretji in tako naprejšnji otrok, potem je to znak, da je nekaj takega, kot je zelo resno na delu. To zelo resno na delu je tisto, kar mi moramo danes skušati misliti. Skratka, problem, s katerim se bom skušal ukvarjati, je vprašanje generacijskega konflikta. Zdaj pa, v tem drugem koraku, je zelo pomembno, da razumete na pravšnji način, kaj pomeni generacijski konflikt, da me ne bi sociološko razumeli. Sociologija je namreč ena izmed mrtvih družboslovnih disciplin, od katere ni česar več ni moč pričakovati v prihodnje. Ona je sestavni del odmiranja tega, kar je nekoč bilo v centru in kot rečeno zahoda. Ko jaz rečem generacijski konflikt, to ne pomeni, samo konflikt med tistimi, ki imamo 50, 8, 50, 60, 70, pa onim, ki imamo 15, 17, 22. Ko jaz rečem generacija, potem pa mislim na Aristotelovski način in sicer takole. Genesis je tisto, kar je nastajanje in misliti neko generacijsko zadevo pomeni predvsem razmišljati o neki generaciji v pomenu njenega nastajanja kot generacije. To ni zadeva biologije. Biološke starosti, da nekdo ima 40, nekdo 30, drugi pa 17. Tako kot sociologija to obravnava. Pač pa predvsem to pomeni skušati razumeti neko določeno nastajanje nekih določenih generacij in generacije glede na čas in duh časa, v katerem živi. Generacija, ki je živela in odraščala 68. leta, je generacija, ki še danes na nek način ni. Generacija, ki je migala v drugi polovici 80-ih, jaz sodim v to generacijo, še danes miga. So pa generacije, ki so bile mrtve, preden so se rodile. Preprosto zato, ker obstajajo dogodki, historični dogodki, ki neko generacijo oblikujejo, obstajajo koncentrirani, zgoščeni časi v zgodovini in obstaja totalno dolg čas, v katerem se nič ne zgodi, pa naj traja tudi 20, ali pa 30, ali pa 50 let. Obstajajo trenutki, ko ta zadeva 2, 3, 5, 10 mesecev, pa je vse se zgodilo v teh 10 mesecih. Generacija, ki je prestala oktobrsko revolucijo, da nima bila tak.
v Španiji generacija 36 in tako naprej. Ta zadnja generacija, ki je imela nekaj v pomenu generacijskega štempla, je tista, ki smo delali nova družbena gibanja v 80-ih. Pozneje, še posebej po vojni, imamo pravka danes, in to je ta generacija, to so te generacije, ki so padle v luknjo. Ki so padle v luknjo, ki jo treba opisati. Ta luknja je luknja fikcije o obljubljeni deželi, ki prihaja, o obljubljenem Zahodu, o obljubljeni Evropi, o obljubljeni Ameriki, o obljubljeni varnosti, o našem ljubem NATO in podobnih stvarih. To je generacija, ki jo je ubila ta obljuba oziroma te vrste obljub. Ubili so jih. In da ni ena generacija, če sociološko gledamo, to jih je cel kup. Od te generacije, od politično relevantne pomenu besede, ni več moč, neč pričakovati. To je generacija, ki je zdaj v tem trenutku pa se. To je to, kar jaz imenujem zombiji. To so žive mrtveci, ki naokrog hodijo. Hkrati pa od dogodkov, ki so nekako zadnjih par let na delu, recimo, da se zadeva začne približno z arabsko pomladjo, nadaljuje se prek Ukrajine in bo šla naprej, to se mi bo ustavilo, bo popolnoma in je že zdaj popolnoma nova generacija, ki jo bodo popolnoma drugi in drugačni dogodki oblikovali. Ampak ona bo pa šla k sebi in začela nekaj migati, delovati šele čez 5, 10, 15, mora biti 20 let. Zdaj, če na hitrico potegnem to vkup, imamo to situacijo, da mladi ljudje, od katerih bi danes bilo treba nekaj pričakovati, da bodo zdaj in tukaj v depresivnih časih nekaj naredili, oni sploh niso bili socializirani za to, da bi karkoli naredili. Oni sploh niso del tega našega sveta, tukaj in zdaj. Oni še zmeraj pričakujejo, oni še zmeraj čakajo. Ne samo, da jih je družba vrgla na marginalija v pomenu, da nimajo službe. Oni so iz tistega filma, da ne vedo, čemu sploh bi služili. Tukaj se odpre zelo pomembno vprašanje in upam, da bomo to lahko debatirali, vprašanja smisla. Ena generacija, ki se zažene v nekaj politično in sicer, to počne za voljo tega, ker ima smisel in upanje vkrati, da bo nekaj dosegla. So pa tudi generacije, ki tega ne smisla in tega ne upanja, ne premorejo. Ni lahko živeti v brezupu in sredi nesmisla. Mislim, da je to centralna zadeva našega časa. Se pravi, brezup in nesmisel. S tem se ni lahko bojevati. In to je tisto, po moje, centralno v smislu duha časa, znotraj katerega mi živimo in v katerem se večji del ljudje, recimo starosti, 20, 25, 15, tudi 30, da so to tisti problemi, s katerimi se ti ljudje ukvarjajo. Spravi, ne gre samo za to, da jih je tretjina, četrtina, to koliko že takih, da ne morejo priti do služb in delovnega mesta, pač pa da imajo opravka z globokim nesmislom. Eti, samo vprašanje delovnega mesta, ki je za nekatere generacije odprej bilo samo posebej odgovor na številna vprašanja, je za njih problem. Ne samo, da ga dobijo, ampak tudi, če ga dobijo. A to ima smisel? Skratka, tukaj imamo opravka z neko točko, ki bi se odalo in mislim, da je potrebno, da bi bilo se je potrebno resno lotiti vodati. V tretjem koraku, se pravi, če skušam biti nekoliko bolj oprijemljiv, ker ta dva sta bila nujno na začetku nekoliko bolj abstraktna, bi pa probal reči nekaj o duhu tega našega časa, ki je zelo antiduhoven in protiduhoven in je taki, da dobesedno proizvaja gnus, ne samo nesmisel. In ki bi se ga dalo opredeliti kot duh medijskega časa. Zdaj, ko rečem mediji,
In ste zdaj že slišali temeljno jezikovno igro, ki jo uporabljam v zvezi z mediji, to so mediji množičnega poneumljanja. Potem pa moram narediti najprej eno zamejitev, ki je konceptualne narave. Namreč, ko govorimo o medijih, mi imamo, in to je medijska slika govorjenja o medijih, to je način, kako mediji govorijo o samih sebi. In mi se v to zlahka ujamemo. Da o medijih razmišljamo kot o nekih umestnikih, kot o nečem, kar je na eni strani, na drugi strani bila je bila publika ali kaj takega. In potem pa oni nekaj bojda posredujejo, prinašajo, objavljajo, informirajo, tri pike ad infinitum, v blebetajočo medijsko neskončnost. Tisto, kar bi rad zelo jasno poudaril, mediji niso nikakršni prenašalci in prinašalci. Mediji so kreatorji, oni so fabrike tega, v čemer mi živimo. Koliko manj tovarnje, koliko manj obdelanih hribov, gozdov, ravnic je, koliko manj ribičev na jezerih, rekah in na morjih, toliko bolj kreirajo zadevo, duh našega časa, naše okolje in tako naprej, točno ti mediji. Hudič z mediji pa je ta, da nam ni nekaj zunanjega, ampak je to dobesedno nekaj, kar pride v nas. V tem smislu je treba govoriti o naši dobi, ki je medijska doba, to je samo ena plat zadeve. Po drugi plati, a pa po tej isti plati, pa smo mi tisti, ki smo medijalizirani. To ne pomeni, da smo posredovani, pač pa, da smo medijsko skonstruirani na vsej črti. Med drugim, in ta je poglavitna, mediji predvsem so tukaj zato, da nam ustvarjajo, ponujajo nekaj takega, kot je nadomestek, substitute, za smisel. In kaj je to nadomestek za smisel? Kaj so to nadomestki za smisel? To so cilji. Poglavitna naloga in funkcija medijev je, da pred nas postavljajo cilje. In zato ni slučajno, da je ena ključnih medijskih besed v pomenu cilja ta, da nam nenehno trobentajo o tem, da moramo biti učinkoviti, da moramo biti koristni, da moramo biti produktivni, da moramo dodajati vrednost. In kaj je še tega ekonomskega jezikanja, ki ste ga po moje v toliki meri vajni, da ga več sploh ne slišite. Za vas so te besede, ki se mi zdaj samo nekaj naštel, take samoumevne reči, da jih sploh več ne slišite kot problematične. In na tej točki bi se vedno treba vrašati, kaj se pa zgodi, ko ti nekdo nenehno govori o tem, da moraš biti učinkovit, produktiven, dodajati vrednost in tako naprej. Ja, pa kaj drugega kot to, da prej ali slej začneš slabega sebe razumeti, Jezus, se jaz nisem zadosti učinkovit. Se premalo vrednosti dodajam. Jaz se sploh. To so načini, kako se gospoduje z današnjimi množicami. To je dobesedno zabijanje ljudi v njihovo intimo in privatnost in popolno kontro od nečesar, oziroma česarkoli takega, kot je samozaupanje. In kaj ti ostane? Ostane ti prazno upanje v take kategorije, kot so Evropa, Evropska skupnost, NATO, naši voditelji, nova vlada. Skratka, porinjeni smo v tisto, kar je treba zelo natančno opredeliti in slišati, v post-religiozne položaje. In zelo, zelo, zelo spominjajo na srednjeveške situacije, v katerih je edini up po definiciji bil Bog. Za nekoga, ki je to, ki je religiozen, je to znosno. Za vse tiste druge, ki niste religiozni, pa je to večji del neznosno.
V tem smislu živimo v zelo, zelo zahtevnih časih, v katerih imamo opravka z mediji, ki nas krmilijo dobro zelo tako, kot hočejo. Reklame so samo majčken in nepomemben delček cele te štorije. Krati smo pa popolnoma, rad bi to poudaril, nepismeni. V pomenu možnosti, da bi razumeli, kaj nam to mediji počnejo iz dneva v dan. V tem smislu imamo opravka zelo, zelo zahtevnimi položaji in pravzaprav mislim, da smo onstran sploh možnosti, da bi razumeli, kaj se dogaja v svetu, kaj se dogaja pa v nas. Evo, samo en detalj, pa bom šel naprej po agendi, ki jo imam, da začutite, kako zadeva funkcionira. Če rečem stavek, ves svet je v krizi, današnja kriza je globalna, živimo v dobi globalne krize, to so stavki, ki so za vaš kot kisik. Če bi jih nekdo potegnil ven, bi se vam čudil, da bi vas začelo dušiti. In vi mislite, da je to nekaj naravnega. Ne, to so neštetokrat ponovljeni stavki po televiziji, medijih, drugih, ki so postali normalni, točno zato, ker so neštetokrat bili povedani. Ko pa greš bolj natančno pogled, pa reš, a ja, ves svet je v krizi. Kul, dobro. In greš gleda podatke, in rečeš, ne, to ni res. Zahod je v krizi. Amerika je v krizi. Evropa je v krizi. Če pa že pogledaš bolj natančno, rečeš, čak, se Nemčija ni v krizi. Pa pa greš še bolj natančno pogled. Se Kitajska ni v krizi. Pa Brazilija ni v krizi. Zdaj bi lahko našteval še dolgo. Potem pa vprašaš, čak, če temu je tako in empirično temu je tako. Da ni res, da je ves svet v krizi, pač pa da je zahod v krizi. Pa se moraš, moraš se vprašati. Zakaj pa nam govorijo, da je ves svet v krizi? Odkud to? Takih stavkov je neskončno. Skratka, hočem vas upozoriti, da imamo opravka s situacijami, v katerih ni lahko brati televizijo, ni lahko brati to, kar nam govorijo, še bolj natančno rečeno, to, s čemer nam polnijo glave. In potem upam, da veste, kaj vam je prepuščeno v izbiru. Da ste ali za levičarje, ali za desničarje. Potem levičarji pljujete po desničarji udri, desničarji pa vrnejo z isto mero. Udri nazaj. Potem se pa najdejo pametni pa rečejo, o, mi smo pa centristi. Potem pa še dobiš centristi in potem se to vrtinči. In na koncu nam iz tega vsega skupaj reče, da živimo v demokraciji. Ma je li bogati. V demokraciji živimo. V oklepaju, če bo koga to zanimajo, pol bomo lahko debatirali distincijo, to pomeni razlikovanje med demokracijo in republiko. Mi živimo v republikah. Niti ena izmed njih ni demokratična. Republika in demokracija, to dvoje, ni isto. Vemo še v naslednji korak. In ta je v najbolj ožem pomenu besede, se tiče naše tematike. Ta naš čas, v katerem smo, ni tako star, kot se zdi na prvi pogled. Tudi ni od vekoma je tukaj med nami. V moji generaciji ga še ni bilo. Generacija pred mano je še poslušala Rolling Stones in Beatles. Tisti, ki smo se pa ukrcali na vozove, da nimo Franka Zappe, a Killing Jokes, pa podobnih bendov, recimo Gang of Four. Mi nismo iz tega filma več bili. Vsa ta imena, če izdaj razen Rolling Stones in Beatles, o meni starima nihče med vami ni slišal za nobenega. Današnja generacija je generacija, ki je poslušala 80-ta, 90-ta, ampak ne več punk. Ta naš čas, v katerem smo mi, je mlad čas. In je približno 10-20, ima morda 25 let star. To ni nič naravnega, to v čemer mi danes životarimo.
to ni nič takega, kar bi bilo odvekomaj. Nasprotno, to je nekaj zelo mladega in zdaj pa bo ena grda beseda rekel, ki jo ne bo se levičari sprejeli. To je nekaj revolucionarnega. Približno zadnje četrt stoletje smo prestali menedžersko revolucijo, v kateri nimamo več opravka s takimi otročarijami, kot so socializmi in kapitalizmi, pač pa z nečim dosti, dosti hujšim, kar je postkapitalizem. Tudi če bo koga zanimalo, da o tem govorimo, lahko rečemo na koncu tako besedica. Kajti Kitajska ni ne socialistična in ne kapitalistična. Z roko v roki na Kitajskem hodi ta komunistična partija in kapital s Coca-Cola na čelu. To se ne da pojasniti ne z levico in kapitalom in ne z desnico in tako naprej. Dosti bolj zafocionalne stvari tukaj nas kolikra. Pri nas so pa bile še bolj intenzivirane. Kajti tukaj je prišlo do nečesa takega, kar je bilo vmes razpadanje države, pa so bile vojne, cela veliga vojn, od katerih Slovenska bila najbolj nedolžna in o kateri je zelo malo resnega povedane do zdaj in za katero se skriva to, kar vi imenujete trgovinski prevzem in tako naprej. Dejansko zelo, zelo, zelo brutalna menedžerska revolucija, ki je popolnoma vrgla na koleno dvomilijonski narod, ki mu še danes, kljub temu, da je na kolenih, nič še ni jasno. Kajti še zmeraj navija za leve, desne, ali pa za tiste vmes. Jasno pa nič ni. Kajti jasne govorice na televizijo in v medijem množičnega poneumljaja ne morejo. Ste slišali kdaj, da je kdo govoril o cenzuri? Po osvoboditvi in osamosvojiti Slovenije. Ni, ker več ni cenzure. Ta, ki vam danes govori, je bil udeleženec ene zelo resna programizija na televiziji. In je govoril podobne stvari, kot vam govori zdaj. Pa to je bilo samo par let nazaj na televiziji Slovenije. Nikoli niso zavrteli te oddaje. Na televizijo lahko pridejo samo neki določeni tipi in načini govorjenja. Ko nekdo gre često in začne resno misliti o tem, kaj se dogaja, takrat psi čuvaji televizijski to zablokirajo. Če vi mislite, da vas televizija informira, se motite. Televizija ni informacijski medij, še manje komunikacijski. Televizija je formacijski medij. Televizija formira načine vašega mišljenja in videnja v pomenu, da vam eno razpira in da lahko vidite in razumete. Vse ostalo pa blokira in onemogoči, da bi sploh bili zmožni misliti to. Misliti to pomeni misliti čez obstoječe. Onstran tega, kar je, onstran republike, onstran političnih tehnologij, onstran levice, desnice in centra. Ta onstran obstaja. Še kako kar obstaja. Žal, zaenkrat samo kot možnost. Gre zato, da to treba zablokirati. Eto, v primeru, če bi vi lahko šli z mišljenjem onstran, pa bi bili dnevi, ure in minute šteti temu, kar trenutno je. Konflikte med generacijami v tem trenutku v glavnem se vrtijo okrog vprašanja, po domače bomo rekel, da se bomo lažje razumeli, v Boga. Generacija, v kateri še jaz so in del publike, ki je tukaj, za nas je bilo nekako normalno, da smo v Boga bi. Starše, nonotinovne še posebej, da smo, ko smo prišli v mesto, pač ustali na avtobusu ali pa na tramvaju. To so bile samo umevnine za nas. To niso bile vprašljive stvari. To ti je bilo rečeno in to je bil sestavni del naše vzgoje.
In pa se ni predvsem vrtela okrog medijev množičnega poneumljanja, še manj, oziroma še najmanj okrog televizije, ki jo na vso srečo takrat še ni bilo. Mi smo se izobraževali s pomočjo drugih, radikalno drugačnih medijev. Recimo v moji generaciji je eden takih medijev bila knjiga. Mi smo bile generacije branja. To pa krati pomeni, da smo bile generacije imaginacije. Kajti, ko ti nekaj prebereš, in lahko se zgodi, da 100 ljudi prebere isto knjigo, ali pa 100 milijonov, ali pa 100 milijard, bi lahko bilo. Ni jih dveh oseb, ki bi na ist način imaginirali o tistem, kar sta prebrali. Pravi, vsakdo je gradil nujno ob knjigi, branju, svojo imaginacijo, svojo fikcijo, svojo interpretacijo. Tisto, kar je zelo pomembno za razumevanje našega časa, ki je medijski čas, je, da to hkrati čas ne več knjig. To je čas, ki gre čez besedo. Populacija, ki jo jaz danes učim, bodi si na do ali pa na podiplomcu, ključno študenti na doktorskih študijih, je v veliki meri slabo pismena in zelo pogosto ni zmožna brat. Ni zmožna brat zahtevnih tekstov. Pa se pokažeš, zakaj? In vračamo se na nenekno to tematiko. Vprašanje medija je tudi posredno. Tisto, kar je za nas, za našo generacijo, bila beseda, kar je bil stavek, zelo pogosto se ga je bilo treba naučiti na pamet. Pravi, da to ni dobro. Ker da preveč obremenjujemo možgane otrokom, imajo pa zelo majčkene možgane, potem pa ne morejo stati, recimo, 122 milijonov kilobajtov noter. Možgani niso edina zadeva poleg človeške gluposti, ki je neskončna, tako rekoč. Besede, na kateri smo mi generacijsko bili vezani, nekateri smo jim pač ostali še zavezani do danes, so v naslednjih generacijah, še posebej pa po 80-ih letih, zamenjale slike. Logika, prosim to logiko vzam to narekovaj, logika besede je radikalno drugačna od logiki slik. Slika, ko jo enkrat vidiš, ti ne dovoljuje več imaginacijo, ker je že imaginacija sama. Ko ti vidiš enkrat film, ti si videl. Ti ne moreš več videnje proizvesti. Ko si pa bral, nič nisi videl. Ti si moral ustvariti imaginacijo in slike tistega, kar si bral. Se pravi, mi živimo in imamo pravka s generacijami, ki so on stran branja. Verjetno zato imate težave v knjižnicah, knjigarnah, pa se relativno malo bere in tako naprej. Oziroma, če bere, bere zelo majhno število ljudi. Medtem ko pa množice berejo v glavnem podnapise v takih ali pa drugačnih nadaljevankah, ali pa tisto z majhnimi črkami pri zdravilih in farmaceutih. Tisto, kar zelo pogosto zvečer vidite v reklamah, a ne da. Tisto, kar je zelo pomembno tukaj razumeti, nekaj zelo, zelo revolucionarnega, za kar Umberto Eco, en sosed tukaj, reče približno, tako da imamo pravke z generacijami, otroci tudi, ti več niso otroci, ki pensano kon gli occhi e guardano con la testa. Pa ne liš, hudiča, kva dogaja, ne? Kako nekdo lahko misli z očmi, gleda pa z bučo. Če pa je narava, to pomeni boginje in bogovi hkrati, nam dala oči za A, glavo za B. In ko ti to nekdo zamenja, in s tem imamo pravka danes, da začneš misli z očmi, to ne pomeni, da misli z očmi, pač kot da si diskociran sredi nemišljenja. In ko začneš gledati z glavo, te glava več ne učinkuje, ne funkcionira. Postane samo še nosilec za takšne pa drugačne barve. Zato se morate verjetno tudi vsako jutro, ko se zbudite in se postavite pred ogledalom vedno na novo narisati. Narisati. Pogledajte si malo, kar imate okrog. Tam svinčnike, barve, narisati se treba, izmisli se treba vsako jutro na nov imidž.
ki ga bomo prodajali, ker se pojavljamo kot tisti, ki prodajamo svoje lastne imidže. Zdaj pa, znotraj tega konteksta, tu bi zdaj bilo treba misliti te tam mlade, ki se rodijo, ki so bili vrženi v naš ne več svet, ki je le še zagotovo, če dalje dloge, padajoča družba, kako pa naj oni tukaj preživijo? Kaj naj storijo? Se pravi, da razumeti nekoga, ki ima 10, 12, 15, 18, 20 let, jaz mislim, da predvsem pomeni približno tole. Kako naj oni to, kar so zatekli, kar so bili vrženi v trenutku, ko so se rodili, razumejo? Kako se naj postavijo do tega? Jaz mislim, da ne gre drugače, če se še zmeraj imamo za smrtnike, zapravi za smrtna bitja, ki se v nekem določenem trenutku rodijo, nekaj časa živijo, potem tako kot vse druge živali umrejo, kot pa kot otroci. Kaj je najbolj normalno za otroka, da postori takrat, ko pride v svet in ima opravka s to ali pa uno stvarjo? Ma kaj drugega kot to, da jo razbije? Kaj otrok postori takrat, ko mu daš igrače v roke? Ja, pa hoče videti, kaj je to, ker prvič ima opravka s to rečem. Pa jo pa gleda, pa je proba ugrizniti, pa vidi, kako je trda in tako naprej na koncu brško lahko in vsaj vrže, če ne razbije, ali pa če je bolj kompleksna, v smislu, da je sestavina, da jo razstavi. Kaj je najbolj normalno pa da, če otrok dobi v roke, da dobi uro in ima odvijač in ga razstavi. Ampak to več ni možno. Jaz kot otrok sem najraje, ene ure so imenovali Insa je pisalo, in se jaz najraje tisto demontiral. In najbolj eksplozivno je bilo tam nekaj bilo zavito in bilo, tako bi bilo naredilo, in sem samo zbiral ure, ki sem jih bolj demontiral. Ampak zdaj pa, če grem samo na ravni tega primera, postavim se, da se vidi danes v položaj otroka, ki več nima ure, ki jo lahko razstavi, ker so vse digitalne. Kaj pa naj razbije? Kaj je moče razbiti še v tej družbi? To družbo samo. Razen te družbe samo. Ma zelo malo. In oni to zelo učinkovito razbijajo. Avtomobile razbijajo. To pa tam kako izložbo. In tisto ta zadnje, kar jim je ostalo. Ker si ne upajo zaenkrat vsekrat po družbi. A veste, kaj jim čuje? Sebe samo. Pa se mi čudimo, zakaj so tako na sebe osredotočeni? Zakaj hočejo to pa ono izdelati, zgraditi svojega telesa? Kako to da in tako naprej, od jogginga do droge. To bi se dalo marsikaj povedati, če se hočete, da se tukaj ostajemo pod strah. V očeh nas, recimo smo mi zdaj starši ali pa stari starši, je pa tam ne zaslišan. To se pa ja ne spodobi. In potem pa imate to. Čemu bi se dalo reči? Približno konflikt. Boljše, še boljše rečeno. Bilo bi treba reči, da je to bil konflikt. Kaj ti današnje generacije reči, niti na ta konflikt niso pripravljene, oziroma več niso niti dostopne. Današnje generacije se umikajo. In sicer vprašanje, kam se umikajo? Eden, mislim, da je tisto, kar sem prej rekel, njihovo telo. Ampak, v medijski dobi, jaz mislim, da se umikajo v nekaj takega, kar je še posebej po iznajdbi interneta približno, no? Da je to umik v anonimnost. Za mojo generacijo je bilo normalno, da se jaz nastopil kot Tonček Kuzmanič. V Sloveniji je to bilo včasih na polju, kjer smo mehki, če jaz sem zvisel doma z Dalmacije. In v dobi, ko so narodnjaki postfašisti zmagali, ni bilo lahko nositi mehki čet. Številni moji so bili prijatelji zbrisani. Številni
še danes in več kot 20 let brez delovne dobe. Ampak jaz sem še vedno funkcioniral v nečem takem, kot je javnost. Jaz sem bil kolumnist Mladine. Jaz sem pisal svoje ime in če in s temi brki, ki so prepoznali na Slovensku. Kaj pa naj oni naredijo? A so oni v istem položaju, kot sem bil jaz? A oni isto, ravno tako, ti tam mladi imajo mesto pojavljanja v javnosti, mesto, kje se lahko pojavijo. A oni še zmeraj lahko stojijo za svojim imenom. A je to vrednota stati za svojim imenom, imeti svoje mišljenje, zagovarjati svojo pozicijo, biti političen? Ne. Oni niso samo odrinjeni na rob družbe, recimo skozi sistematike, brezposelnosti in tako naprej. Oni so odrinjeni v anonimnost in celo toliko daleč so odrinjeni, da so odrinjeni od samih sebe. In najraje, tam se pa dobro počutijo, nastopajo pod tujim imenom, ergo kot fikcije. In vse kaže, da so to njim zelo bližnje, všečne forme življenja. Zdaj pa, če se nekdo dobro počuti o tem, bi ga jaz mislil, da tam ostane zraje. Ampak, zdaj pa, ko ta dva svetova, ki več nista svetova, ampak sta to dve obliki družbenih biti, recimo en malo starejši, drugi malo mlajši, in ko se še zgodi, da živijo v istem času, v istih hiši, v istih prostorih, potem pa imamo zelo pogosto situacijo, v katerih eni delajo po dnevi, spijo po noči, drugi pa učinkujejo po noči, spijo po dnevi, v glavnem skušajo ne biti skupaj in gredo eni mimo drugih. In to je tisto po moje, kar je zelo pomembno za razumevanje takih inštitucij, kot sta družina, takih inštitucij, kot je cerkev, kot je šola in podobne, ki dobesedno ne funkcionirajo več. Ničesar takega več ni, kot je avtoriteta. Mi, starejši, smo bili vzgojeni avtoriteti v pomenu, da nismo bili zmožni razlikovati med avtoriteto in avtoritarnostjo. V glavnem, se je zdelo, da imajo avtoriteto tisti, ki so imeli trdo roko. Pri mladih je pa drugačna situacija. Za njih dobesedno inštancija avtoritete več ni. In se mi zdaj, kako moramo spraševati, potem kako jim bomo na novo postavili avtoriteto. Kaj je avtoriteta zginila? Kaj se je zgodilo? To je vprašanje, ki ga cerkev zelo intenzivno, moralično odpira, ko začne govoriti o vrednotah. Češ, da ni vrednot, pa ne morem od smeha. Polno je vrednot. Manjka marsikaj drugega. Ena od reči, ki manjka, je vprašanje avtoritete. Bom probal odgovoriti na vprašanje avtoritete in počasi sklenil zadevo, ker se mi zdaj sem dovolj odprl in odpiral, tako da se bomo lahko lotili debate. Ko rečemo avtoriteta, potem smo mi vsaj v 60-ih let prejšnjega stoletja v dokaj nerodnem položaju. Zato, ker je reč avtoriteta, in jo misliti pozitivno, tako kot sem jaz postavil, da je bila eksplicitna, ne? Zelo težko. Recimo, če hočete razumeti poezijo, prozo, glasbo, umetnost na svoj, od 60-ih naprej, bi lahko brez kake posebne možnosti večje napake lahko rekel, to je bila anti-autoritetna zadeva, v smislu bojevanja proti avtoriteti. Recimo, kot John Lennon, 62. Zakriči She loves you je to bil krik. Za njo naj pride ven zvečer in proti fotru in mami, znotraj ultrapuritanskega okolja, kot je Združeno kraljestvo in Združene države Amerike. Skratka,
ko bitvi nastopijo, je to dobesedno udar, udarilo na silne stebre takratne avtoritete, kar je pomenilo A, foter, B, mati, konsekventno družina. Potem še le pride vlada in vse tisto, kar se izcemo v naslednjih 6, 8, 10 letih v povezavah z Martinom Lutrom, Bob Dylanom, z Vietnamom in tako naprej. Ta generacija, to velja za, na vseh področjih, pa ne omenim zdaj, recimo Rolling Stones, oni so še hujši tukaj. Ne? Oni se že upajo za pet, ne vem, Sympathy for a Devil, kaj tako. Ali pa dosti bolj spolskih rečeh, v primerjavi s Beatles. Skratka, vsa 60-ta in naprej je nenehni napad na avtoriteto. Jaz pa skušam pozitivno govoriti o avtoriteti in sicer v naslednjem pomenu besede. Zato ker mislim, da tista generacija, in da je to eden naših problemov, tudi današnjih, ni, vključno s John Lennonom pa Mick Jaggerom in podobnimi ljudmi, ki so takrat delali tekste, tja do Morrisona in ne vem še koga, če govorimo o glasbi. Oni niso bili zmožni ločevati in niso ločevali in mi smo njihovi dediči med avtoritetom in avtoritarnostjo. Morda je to moč razumeti. Upravičiti v tem pomenu, da je vmes bila druga svetovna vojna, da, da sta vmes bila vsaj Benito Mussolini in Adolf Hitler. Ti analitike so tako pokazali, znam to tako imenovane kritične teorije družbe in frankfurtske šole, da je poglavitni problem pri interpretaciji, bi najpoglavitni problem pri interpretaciji fašizma, nacionalsocializma in tako naprej, bil problem avtoritete in avtoritarne osebnosti. Sem rekel namenoma in. Tam bi moral biti ali. To ni isto. In sicer distinkcija zdaj, ki bi jo rad poudaril ta. Pri vprašanju avtoritarnosti gre za to, da nekdo dobesedno usili svojo voljo drugemu, drugim in da se mu oni nekako podredijo v nasprotju svojo voljo. Se pravi, pri avtoritarnosti imamo opravka z nečim takim, kot je konstitucija sile, ki gre iz pozicije fotra, pa pa Mussolinija, z katerikoli inštance avtoritarne, navzdol in tako naprej. Podobno kot je pri medijih. Današnji mediji so avtoritarni. Samo da se prodajajo za demokratične, dejansko so pa republikanski, ampak kot rečeno, če koga zanima, lahko gremo v to smer. Pri avtoriteti pa ne gre za to. Pri avtoriteti gre za tale problem. Avtoriteta ni zadeva sile. Force. Pač pa moči. Power. Pri avtoriteti gre za to, da so se drugi nekomu pripravljeni podrediti in tako naprej, v skladu z njihovo voljo, zato ker mislijo, da je to cool, da je to dobro. In v tem smislu so pripravljeni združiti sile, skupaj s tistim, ki je na način avtoritete. Avtoritet si takrat, ko imaš silo. Avtoriteto ne moreš imeti, ampak si na način avtoritete med drugimi. Ko mi to dvoje zašuštramo tako ali drugače, in smo negativni, kritični, revolucionarni, ne vem kaj, glede na oboje, potem izgubimo in za to brejmo moje avtoriteto samo. V tem smislu gre za to, da skušamo narediti plac za avtoriteto, s tem, da bomo najprej, to je najbolj primitivno, razločili med avtoritarnostjo in avtoriteto. Mi tega nimamo. Na ravni premisleka, na ravni razumevanja. In vsakdo, ki danes govori o tem, da ni avtoritete, hkrati pa ne pove, kaj bi pa to naj bilo, neč ne reče. To je to tično, točno tisto, kar po mojem mnenju danes, žal, povsem na suho, počne tako cerkev, kot šola, tako vsi psihologi, tako rekoč sociologi, ki moralisti, ki jih boste v neskončnih količinah ste jih deležni točno v medijih množičnega poneumljanja. Zdaj pa, tradicionalno gledano za nazaj, je ponavadi inštanca avtoritete, nekoč je bil to oče.
V pogojih, v katerih mi živimo, oče niti slučajno več ne more odigrati te vloge. Zato, ker je družina razpada. In kdo bi po naj imel avtoriteto? In tu smo zdaj na tisti točki, ki je ključna. Odgovor na to vprašanje se glasi. Današnjo avtoriteto, zdaj pa jaz to rečem v narekovaj, ker je to, to je avtoritarnost, to ni avtoriteta, imajo strokovnjaki. Katerikoli problem naj se pojavi v tej nesrečni družbi, ki bi rada, pa je ne rada, postala skupnost. Vedno boste imeli isti move, isti gib. Na televiziji vam bodo prišli strokovnjaki. Potem pa bo prišla razvitica pesek, ali pa nekdo tretji, pa bo rekel, no, gospod strokovnjak, kaj ste? Potem pa vam odplo za resnico. In vi greste spati. Potem pa jutri pride drugi problem. Potem pa pride, kako se imenuje ljudi? Bobovnik, ja. No, gospa strokovnjakinja, kako? Potem dobite 2,30 m strokovnega odgovora in to je to. A je res lahko strokovnost avtoriteta? Avtoriteta je zmeraj lahko samo živ človek. Trenutku, ko umre, je gotova ta avtoriteta. In kaj mi zdaj čislamo v tistih ljudeh? To, da so oni živi ljudje, njihovo znanje, to je knowledge. In ta knowledge je strokovnost ali tehnika. Ti ljudje nam skozi razlagajo, kako je treba nekaj doseči, kako je treba nekaj in tako naprej. Zmeraj se vrti okrog enega in istega vprašanja, to je kako. Autoriteta ne meri na tisto, kako nekaj, pač pa meri na kdo je ta. Nekaj si, ne gre za to, ali si ti doktor znanosti, ali si avtomehanik, ali si ribič, ali pa gozdar. Ne gre za vprašanje, kaj. In tudi ne gre za vprašanje, kaj ti vse veš. Pač pa, kdo si. To je zadeva avtoritete. Kako je pa, kdo je v tej neveč skupnosti, oziroma postmoderni družbi, kot je Slovenija, pa v kakvi drugi se ni nič drugače na Slovaškem, pa Hrvaškem, pa kjerkoli. Zelo malo kdo je obje. Kdo ji ne gre do v medije. Mediji ne spustijo dvoje. V mediji hodijo samo in prihajajo samo strokovnjaki. Zato ste nenehno deležni strokovnih mnenj. In blebetanja o profesionalizmu. Profesionalizem je premalo. Profesionalizem je strokovna povprečnost. Autoriteta terja celega človeka, da se angažira in da stoji za tistim, kar reče. Ne dela se za denar, ko gre za te stvari. Ne dela se za profesijo. Ne dela se za ugled. Pač pa se dela, počne in tako naprej, zato, ker tako to je. To počneš ne zato, da bi bil koristen, pa da bi se ti to splačalo. Pač pa zelo pogosto, zdaj govorimo o etiki, seveda in s tem finaliziram, počneš te stvari na način, da delaš v korist svoje lastne škode, kot bi rekel Fjodor Mihajlovič. Se pravi, nahajamo se v neki zelo čudni dobi, zelo zahtevni dobi za razumevanje. In to, da nam stvari niso jasne, je pač nekaj takaj, kaj je treba vzeti v zakup, ampak ne v smislu obupat, pač pa začeti vrtat, brcat in ne se pustiti. Še najmanj se pa pustiti, da nam nekdo zaflika s pol odgovori, v smislu s profesionalnimi odgovori, strokovnimi odgovori, tehničnimi odgovori. Na koncu so to same reklame, se ne naš veste. Vsi ti strokovnjaki so na koncu zasluškali. Današnja akademija, by the way, da malo rečem v samem sklepu, par besed, je postala zaslužkarsko podjetje, v katerem ne gre več za otroke, ne gre več za študente,
ne gre več za resno delo z njimi. Gre za strokovno štancanje izdelkov, tako kot se štanca vse druge plastične in lesene in ne vem kakšne še ne izdelke. Po možnosti digitalno programiranje. A je pol čudno, ko ti taki diplomirajo, ko začne zaseda zelo pomembna mesta, ko so brezposelni in tako naprej, da če dalje teže srečeš nekoga, ki je kdo, da sami kaj in kako je okrog hodijo, a je to kaj čudnega. Po istih principih se bojim, da dela že tudi osnovna šola, da srednja šola pa ven. In zdaj, če imamo vse te stopnje izobrazbe do te mere steknizirane, da so tudi učitelji sami le še tehniki, kaj pa najprej čakujemo to? A se lahko nadejamo, da če so drugega, kot je to, v čemer smo? Jaz mislim, da sem se to zaslužil. Jaz ne verjamem v teorije zarote, v tem, da ne bi to nekdo ušpičo, pa kaki Pahor, pa kaki Janša, pa kaki Kučan, pa ne. Jaz mislim, da so to totalne ostarije, pravljice za majhne otroke. Jaz mislim, da vsakdo med nami ima tukaj nekaj majčkenega, participira, predvsem na ta način, da je tiho, da se noče izpostaviti, da se noče potegniti in da se mu zdi, da je to ja, tako lažje. Ja, mi živimo zelo lahka, lahkotna, lenobna in renarska življenja, potem pa na koncu in to je sklep. Jamramo. Jamranje je prijetno, še posebej, če so polni krožniki. Še zraven. Zaenkrat to premoremo. Zaenkrat. Za začetek to.